iščemo najharmonikare Agulice. Prvo polfinale. Zdravo, moje ime je Lejla Krančan, stara sem 12 let, prihajam pa iz okolice Slovenj Gradca. Harmoniko igram že 2 leta in pol, moj največji vzornik pa so skupina Čikas. Moji cilji s harmoniko so predvsem, da osrečujem ljudi. Če želite glasovati za Lejlo Krančan, pošljite SMS na 3555 s ključno besedo Talent 1. Sem Jaka Stalekar, star sem 6 let, prihajam iz Slovenj Gradca. Harmoniko že igram 1 leto in 4 mesece. Zelo rad imam Lojze Slakove pesmi. Želim si, da bi bil tako dober, kot je bil Lojze Slak. Če želite glasovati za Jako Štalekarja, lahko pošljete SMS na 3555 s ključno besedo Talent 2. Ljubim, jaz sem Gresin Frenčeškin, sem stara 15 let in prihajam skozi stanice na Krasi. Harmoniko igram že 2 leta, pa Rniku Polesu. Moj največji idol je moja starejša sestra Martina. In v prihodnosti se vidim igrati harmoniko okoli ponure. Če želite glasovati za Kerstin Frančeškin, lahko pošljete SMS na 3555 s ključno besedo Talent 3. Pozdravljeni, sem Benjamin Škrab. Star sem 27 let. Prihajam iz Unca. Harmoniko igram 12 let. Moj idol je Lojze Slak. V prihodnosti si želim, da bi posnel čim več svojih skladb. Zaigral vam bom skladbo Pod Trško goro od Lojzeta Slaka. Če želite glasovati za Benjamina Škraba, lahko pošljete SMS na 3555 s ključno besedo Talent 4. Prihajam iz Zanajske gore. Stara sem 25 let, harmoniko igram nekje 13 let.
Moj glasbeni vzor je prilično vsak, ker vsak odlično igra. V glasbi, kjer se vidim, zaenkrat igram za svojo dušo, naprej pa bomo videli. Če želite glasovati za Patricijo Zemljič, lahko pošljete SMS na 3555 s ključno besedo Talent 5. Pozdravljeni, sem Teja Ocin in stara sem 13 let. Prihajam iz Slivje na Primorskem. Harmoniko igram eno leto. V prihodnosti se vidim v vlogi učiteljice diatonične harmonike in klavirja. Moje sanje pa so tudi, da bi bila članica glasbene skupine. Če želite glasovati za Tejo Ucin, lahko pošljete SMS na 3555 s ključno besedo Talent 6. Vsi tekmovalci se potegujejo za novo harmoniko Butolen. Med vsemi, ki pa boste glasovali, pa bomo nagradili nekoga, ki bo dobil brezplačno elektriko za pol leta, ki jo podarja Involta. Hitro glasovati za najharmonikarja Golice, naj zmaga najboljši, najbolj karizmatičen in najharmonikar nasploh.